Občinski priznanji sta prejela Helena Grebenc-Gruden za organizacijo srečanj slikarjev na Trubarjevi domačiji in Franc Debeljak za vlogo Jezusa v ribniškem pasjonu. Jaz sem ves čas rekla, delam, pa nikoli nobeni ti hvala ne reče, no, ampak to sem si vedno zase mislila nekako. No, ampak vidim, da očitno so ves čas videli, da pravzaprav se trudim. Nagrada mi pomeni eno priznanje, da so ljudje opazili naše prizadevanja pasijonske družine. Še bolj zanimivo pa je to, da ribniški pasijon ima domicil v Ribnici. In nagrada sem pa kot občan iz Velikih Laž prejel tukaj, kjer smo da zdaj ravno v tej dvorani dvakrat gostovali. Župan je govor namenil uspehom občine, 30-letnici Trubarjeve domačije in 25-letnici naše države. Občina, je dejal, je v dobri kondiciji. Še vedno največ občinskih sredstev namenjamo za investicije, tako na komunalnem področju, kajti naše mnenje je, da je še vedno komunala tista, če nimamo dobre komunalne infrastrukture, ne moramo govoriti o nekem razvoju gospodarstva, razvoju in pa življenju v naši občini. Dotaknil se je tudi 25-letnice naše države in poudaril, da bi morali biti večkrat tako enotni kot leta 1990 na plebiscitu. Podobno je zbrane v dvorani nagovoril predsednik republike, da nam morajo biti dogodki pred 25 leti navdih za preizkušnje, ki nas še čakajo. Naj nam bo torej, to je moj apel, praznik naše državnosti. En velik navdih za to, da vidimo v prihodnje izzive za malo več samozavesti, ponosa, lepota osamosvojitve je bila v tem, da je ta proces vključeval in ne izključeval.